Prav lepo pozdravljeni. Naš tokratni gost je predsednik vlade Republike Slovenije, Janez Janša. Dobrodošlica v našem studiu. Hvala, lep pozdrav. V tem času se vlada kar precej giblje tudi po Zasavju. To je že dobra praksa, takrat, ko ste pred 4-5 leti vi vodili vlado. Kaj vam ti obiski povedo? Ja, povedo nam, kje smo. Z Ljubljane se seveda ne vidi vse. Če je vlada samo v pisarnah, potem tudi odloča pisarniško. Če pa gre med ljudi tam, kjer so problemi in tudi dobre ideje, potem pa je odločenje drugačno. In to dobro prakso obiskov vsak mesec ena regija, ki smo jo začeli v našem prejšnjem mandatu. Zdaj nadaljujemo kljub temu, da je časa zelo malo, ne? Manj kot takrat, da še vedno zaustavljamo ta prosti padec Slovenije v času krize in da je marsikdaj dilema, no, kaj dati kot prioriteto, glede na to, da ima dan samo 24 ur, no, ampak kljub temu, to je en od prioritet in tudi zdaj v času tega obiska v občinah ob Savi, se pravi v Posavi in Zasavju, smo na seji vlade, ki smo jo posvetili 2 uri in več samo problemom v tej regiji, na licu mesta rešili kar nekaj konkretnih problemov, razrešili dileme, ministri so izmenjali informacije, veliko projektov regijskih in sicer lokalnih v navezavi na državne potrebuje sodelovanje večjih resorjev in vlada je prišla skupaj samo za to, da rešuje te probleme in veliko se premakne. Veliko se premakne na nižjih ravneh, že ko pripravljajo po ministrstvih opomnike za to srečanje. Takrat se uradniki ustrašijo, ne, če so kaj pozabili ali pa če so kakšne roke prekršli, da jih bo kdo poklical na odgovornost in se čudežno marsikaj uredi, kar je prej ležalo po predalih, ne, zelo dolgo časa. Tako da veliko koristijo od teh obiskov, kljub temu, da je to dodaten napor, neki ves ta čas je treba potem prinesti prej ali pa v naslednjih dneh noter. No, nas Zasavce pa predvsem zanima, kaj se bo ali pa kaj se dogaja s termoelektrarno Trbovlje, potem z gradnjo hidroelektrarni na srednji Savi, tudi kako, kakšna je usoda rudnika Trbovlja Hrastnik, se bo še tam pridobival premog, tudi tretja razvojna os nas zanima. Ja, veliko vprašanj, ne. Ja. V bistvu z delovnega področja enega ministrstva, tako da ni slučaj, da je bil tudi tekom tega obiska kolega Zvone Črnač, ne, zelo oblegan, ko odgovarjal na ta vprašanja. Kar se tiče rudnika, je ta v zapiranju že 10 let. Skoraj 200 milijonov evrov je bilo porabljenih za to. Delom produktivno, delom pa verjetno tudi ne, premalo novega je zraslo. Danes je moral imeti že kvalitetna delovna mesta za vse tiste, ki so bili prej zaposleni v tej panogi. Denar je razumljivo vedno manj. Ne. Tudi če ne bilo krize, bi bilo denarja za projekt, ki je v zapiranju vedno manj. Zdaj je še kriza in so te škare dvojne. Za letos, naslednje leto, ne, je pristojni minister našel rešitve tudi z ljudmi iz rudnika oziroma z tega okolja, ker ni problem zdaj sama dejavnost, problem je tudi v primeru, da firma preneha, kaj bo z stanovalci v stanovanjih od tega podjetja in tako naprej. Skratka, gre sem za gospodarski, tudi za socialni kompleks vprašanj. Vse to zdaj rešujemo potem, ko je dolgo časa stalo. Kar se tiče, pojavljajo se ideje, da bi se ponovno živilo del premogovniške dejavnosti. Zdaj ta proceduralni del za nas ni problem, če bo vložena vloga, bo pač tudi proučena in bodo izdana potrebna dovoljenja, vendar pa mora biti takšen ponovni zagon ekonomsko utemeljen, se pravi, mora privabiti svež kapital na ekonomski osnovi. Ne. Ni tega možno narediti za to, da se pridobije nove subvencije, ker je to potem dvakrat dražje.
kar se tiče prometnic, gre za širši problem, ki ga skušamo reševati tako, da naredimo manevrski prostor za to, da bo nekaj denarja tudi za izgradnjo državne infrastrukture izven avtocestnega križa. Ta je v veliki meri zgrajen, je pa pobral velik del slovenske akumulacije, ne samo nazaj, ampak tudi za, ne samo sproti, ampak tudi za naprej, ker smo to delali za živi denar oziroma za kredite. Vlada se je odločila, to je bil del zadnjega razvojnega paketa, da z mednarodnim razpisom poišče koncesionarja za obstoječi avtocestni križ, ki se lahko dolgoročno sam pokriva iz cestnine, ker so to cestninske avtoceste, ampak tukaj bodo, ne, bo profit šele čez nekaj desetletij. Mi pa rabimo ta sredstva zdaj, rabimo tudi sprostitev teh jamstvenih kreditnih potencijalov, poroštenih potencijalov, ki so zdaj vezani na te avtocestne milijarde, za katere smo zadolženi. Skratka, z mednarodnim razpisom bomo iskali koncesionarje za ta del. Na ta način bi pridobili nekaj svežih sredstev takoj, predvsem bi pa razbremenili ta kreditni potencijal in ta manevrski prostor, ta sredstva bomo uporabili potem za tretjo razvojno os kot prioriteto in tudi za navezavo na obstoječi avtocestni križ in tudi tretjo razvojno os, mislim, na komunikacijo v sklopu tretje razvojne osi, tistih delov, ki jih pač ta ne bo zajela. Zasavje spada tukaj, v ta del je prioriteta. Veliko smo govorili tekom tega obiska o tem. Je pa ta prioriteta realna, samo če bomo zaprli finančno konstrukcijo. No, in kot že rečeno, imamo idejo, imamo rešitev tekom naslednjega leta, bi moral biti razpis ne samo izveden, ampak tudi zaključen, najboljšemu ponudniku podeljena koncesija in potem ta sredstva uporabljena v letih 14 in naprej za rešitev teh infrastrukturnih problemov. Ne. Za Zasavje je to, če mene vprašate, ključni problem. Zagotovo. Teh državnih pomoči bo vse manj, ne, v prihodnje. V prejšnjih letih je regija dobila veliko, ne, od leta 2008 do 2011, mislim, preko 80 milijonov državnih pomoči, tako ali drugače. Ne, prihodnje tega ne bo, ne, zaradi krize, pa tudi zaradi omejitev evropskih in ostalih. Tako da je dejansko treba poskrbeti za to, da se ustvarjajo pogoji, da bo tukaj zraslo zdravo podjetništvo in zagotovitev infrastrukture je eden od osnovnih pogojev. Zdi se, da smo malce spali v Zasavju. Kaj pa s hidrocentralami, kdaj bi se lahko to začelo graditi? To je tudi kar pomemben projekt za Zasavje. Drži in gre za vlaganje v najbolj zaželen vir energije, ne, za trajnostni vir, ki nič ne onesnažuje. Ne. Voda teče mimo zdaj, ne, da bi ustvarili energijo. Znaten potencijal je to in odpravi birokratskih ovir, predvsem z področja ekologije, bil namenjen znaten del časa na današnjem sestanku vlade, kjer smo se pogovarjali o tem, kako čim prej zagnati te projekte. Tukaj ni problem niso problem investicijska sredstva, ni problem potreba, ni problem poraba, problem je so nekatere ovire, ki si jih sami delamo, ko del tako imenovane okoljske stroke, zadeve pač ne presoja trezno. Ne. Varovanje okolja je zelo pomembno. Ne. Mimo grede tudi izgradnja teh hidroelektrarn na srednji Savi bi po mojem mnenju bistveno bolj prispevala k varovanju okolja, kot pa bi ga ovirala, kajti dvig podtalnice tudi na Ljubljanskem barju je potreben, sicer bomo izgubili cel habitat z zelo dragocenimi vrstami, ki jih ni nikjer druge. Dočim, ena riba manj, ne, v toku srednje Save ne more biti razlog za to, da se zaustavi ta projekt. Ne. In tukaj se mi zdi, da je nekaj velikih lobističnih interesov, ki tvorijo birokratske ovire, ki jih je pač treba opraviti. Ne. Varovanje narave je eno, drugo pa je nagajanje.
Se mi zdi, da ste pred kakšnim tednom dejali, da je v Sloveniji ura 12, ne? Da ni 5 do 12. Je zdaj ura, ki bolj kaže, zdaj, ko smo prodali obveznice, državne obveznice? Se je stanje kaj izboljšalo zaradi tega? Torej, če teh obveznic ne bi prodali, potem ne bi bila ura itak ustavljena. Ne? Skratka, ne bi več gledali na njo, bi drugi gledali. Ne? Zdaj smo pridobili ta čas. Ne? S tem smo pridobili čas, da izvedemo teh 5 strateških korakov do konca leta. In potegnemo Slovenijo iz nevarnih voda. Mislim v tem smislu, da ni nobenih racionalnih razlogov za to, da se to ne bi zgodilo. Vsi vemo, da je to treba narediti. Imamo stvari usklajene z zunanjimi dejavniki, z Evropsko komisijo, Evropsko centralno banko, z mednarodnim denarnim skladom. Koalicija je spravila skozi proceduro večino teh rešitev, 2 sta še pač v usklajevanju. Zdaj ogrozi lahko realizacija samo blokada. Jaz upam, da je ne bo, ker je bila popolnoma nerazumna. Ne? Jo pa seveda žal pri nas ni možno izključiti. Mogoče v tem smislu, zdaj smo dobili denar in se lahko igramo z referendumi? Jaz mislim, da ni nikogar, ki bi mislil, da je to... Prvič, gledajte, to ni bilo darilo. Ne? Ta denar bo treba vrniti. Ne? To je bila, rekel, najmanj slaba možnost znotraj slabih. Ne? Še vedno smo se zadolžili, ne? Ampak smo vsi veseli, da smo se lahko zadolžili pod tržnimi pogoji, kajti če bi morali zaprositi za mednarodno pomoč, to ne bi bili tržni pogoji, bilo zadeva precej hujša. Smo vsi s tem samo pridobili nekaj časa za to, da izvedemo tisto, kar bi že zdavnaj morali. Ne? Nekatere od teh ukrepov pred 3 leti pa jih nismo. Gospod predsednik, samo še zadnje vprašanje. Vaša vlada, ko ste vi vodili vlado pred vlado Boruta Pahorja, je tudi finančni minister takrat v našem studiu dejal, pokojni dr. Bajuk, da smo delili, ker smo ustvarili, ker smo imeli, ne, nekatere te bonitete, ne, nekatere ugodnosti za drugega otroka v vrtcu in tako naprej. Zdaj se je kar nekaj vzelo, ne, oziroma ni več tako. Se lahko potem ljudstvo nadeja, da ko bo Slovenija spet na taki gospodarski ravni, finančni ravni, da bo spet nekaj ljudje dobili? Jesi, to je normalno. Ne? Pač, deliš... pa, nekateri so čitali, ne? Da ni dobro, ko ste takrat delili, da bi morali takrat varčevati. Jesi, mi smo takrat tudi varčevali. Se je Slovenija imela leta 2007 in tudi prvi polovici leta 2008, dokler je bila naša vlada izravnane javne finance, tudi uravnotežen proračun brez primanjkljaja. In znižali smo naš javni dolg v tistem času. Bili smo za Luksemburgom, razen Luksemburga, edina država, članica evroobmočja, ki je imela javni dolg nižji od 22%. Velike rezerve smo prihranili, se, če jih ne bilo, se tudi Pahorjeva vlada ne mogla zadolžiti za 9 milijard. Ne. Smo prišli z 8 milijard dolgov iz časov še kraljevine Jugoslavije, ko smo nekaj od tega podedvali, pa kraljevine Srbije prej. Ne? Mi vračamo še nekatere dolgove, ki jih je še kraljevina Srbija najela. Pa je to, pač tisti, ki denar posojajo, se že zavarujejo in to se vedno prenese. Če se ne prenesejo bonitete, se pač dolgovi prenesejo. In samostojna Slovenija prevzela, ne, vse to, kar je bilo prej neodplačano. Ampak vsega tega skupaj s tem, kar je Slovenija najela kredito v času, ko smo postavljali državo in novo ekonomijo na noge, to je zneslo 8 milijard, ne, do leta 2008. Od takrat naprej do konca lanskega leta je prejšnja vlada zapravila še 9 milijard, oziroma smo se zadolžili še za 9 milijard. Tako da naš znani dolg je poskočil iz 8 na 17 milijard. In to je problem, ne? To je velik, velik dolg. In to, za kar smo se zdaj zadolžili, bomo uporabili za to, da bomo vračali, da bomo plačevali obresti za teh 17 milijard in da bomo vračali tisti del glavnic, ki v tem času zapadejo. Ne? Žal, ne? To ni nekaj, kar bi ta vlada najela za to, da bo lahko investirala. Ne? Zato, da bomo kaj investirali, bomo morali dodatno zatisniti pas in zelo dobro uporabiti tudi razpoložljiva evropska sredstva, ampak
zdaj je zadnji čas. Ne? In če zdaj to naredimo, ne? Potem bomo čez leto pa pol, dve leti ponovno rasli. Ko bomo ponovno rasli, bomo tudi več ustvarjali. Ko bomo več ustvarjali, bomo lahko tudi več delili. Ponovno bodo lahko višji družinski dodatki, tudi bolj bomo lahko solidarni do brezposelnih. Predvsem bodo plače tistih, ki delajo in ustvarjajo, lahko više in tudi iz tega se bo potem v proračun več nabralo in bo več za javne potrebe, za šolstvo, zdravstvo. Ne. Brez tega, da rastemo, da več ustvarjamo, pa ni možno deliti, lahko deliš tri leta, tako kot se je v zadnjih treh letih tudi počelo, če se zadolžuješ, ampak zdaj smo tudi zadolževanjem na limitih. Ne. In to, kar se še lahko zadolžujemo, uporabljamo za to, da vračamo stare kredite. In če to ne presekamo letos, ne, Sloveniji ni pomoči, bomo tam, kot so tiste države, ki jih drugi rešujejo. In tega si nihče ne želi, ker bo to dolgoročno pomenilo veliko tveganje. Ne. Ko priješ enkrat sistem mednarodne finančne pomoči, tam kar nekaj časa tudi ostaneš. Ne. To ni darilo, to je še vedno nekaj, kar moraš vrniti in ti drugi postavljajo pogoje. In običajno so ti pogoji takšni, da se zavarujejo upniki do konca, kaj pa z davkoplačevalci, pa tisti gospodov ne zanima preveč. Ne. Pravijo, ne, takrat, ko ste trošili, bi mislili na te zadeve. Ne. Čeprav ljudje za to niso nič krivi, ne. Krive so napačne politike v tej smeri. Tole ja, bo bolje, ni treba, da je vedno tako, kot je zdaj, samo zato je treba vsaj zdaj, ne, ko bijo te zadnje sekunde, naredi tiste korake, ki jih prej nismo. Bo bolje, ne? To so lepe besede za konec najnega pogovora. Gospod predsednik, hvala, da ste se oglasili v našem studiu, pa seveda še kdaj dobrodošli. Hvala za zanimiv pogovor. Hvala pa tudi vam za pozornost in po zasavsko srečno.